Po turbulentnem poletju tako Koprčani kot Krkaši igrajo v prvi slovenski nogometni ligi. Krka je lani še nastopala v drugoligaški druščini, Koprčani pa so imeli do sedaj izjemno visoko zastavljene cilje. Ekipa, ki je skoraj da nespremenjena, je bila veliko boljši tekmec v primerjavi z Dolenci, ki so se v prvo ligo vrnili po 19 letih. Videli ste že poizkus Brečeviča, nato pa zadetek minuto kasneje, ko se je med strelce vpisal mladi Matej Palčič. Premoč obalnega prvoligaša so Koprčani potrjevali iz minute v minuto. Tole je poizkus Brečeviča v 12. minuti, a je zadel zgolj okvir vrat. V 16. minuti pa je sledila prva priložnost Krke. Krcič je preigraval na robu kazenskega prostora, nato pa je bil njegov poizkus blokiran. A 13 minut kasneje so Dolenci prišli do izenačenja. Imenitno izveden prosti strel Josipa Maroševiča in premagan je bil vratar Nenezič, rezultat pa izenačen na 1-1. A Koprčani se niso zmedli in nadaljevali z veliko boljšo predstavo. Najprej smo videli prodor Pučka in še en poizkus Brečeviča. Žogo mu je lepo nastavil Mitja Lotrič. 3 minute kasneje nov poizkus Koprčanov. Z razdalje je poizkušal Črnigoj, a je Obradović žogo uspel izbiti v kot. Tako kot se je končal prvi polčas, pa se je začel tudi drugi, in sicer s priložnostjo Koprčanov. Palčič je poizkušal, nekaj trenutkov kasneje pa je sledila že akcija Novomeščanov. Krcič je streljal mimo vrat. Nato so sledile nove priložnosti Koprčanov. Najprej z glavo poizkušal Čovilo, nato je do strela prišel še Pučko, a ne eden ne drugi nista uspela zadeti. Še bliže zadetku so bili domači v 59. minuti. Tole je poizkus Čovila, ki je z glavo izjemno natančno meril tudi nekaj trenutkov kasneje. Tokrat je zadel celo okvir vrat. Nato pa zadetek v 67. minuti srečanja. Naivna napaka novomeške obrambe. Super akcija in zadetek za 2-1. Vse je upravil mladi Pučko. Takole imeniten zadetek Pučka. Nato še ena huda napaka Dolencev. Tokrat je do priložnosti prišel Brečevič, čigar to naj bi bila zadnja tekma. Sledil je še en odličen predložek Črnigoja in strel Pučka z glavo, a se je izjemno izkazal Bradović. Zadnja priložnost Krke za izenačenje in točko pa se je prikradla v 88. minuti, ko pa je Maroševič meril mimo vrat in ostalo je pri zmagi Kopra z 2-1.